Dajmo zdaj pokomentirati Perota Martiča. Prvo kot prvo, ko sem prišel na stream, ni bilo pol k jasen, kam sploh prihajam. Jaz sem pač mislil, da to gleda njega mogoče 10 ljudi. 10 ljudi in to je bilo to. Nisem sploh videl, kakšen ima content. Nič. Pero kot oseba, ko z njim piješ, se družiš, je zanimiv, odfukan. On je pač budala. On ve sam, da je budala. Je pa pač iskren. Je pozitiven in pač jaz kot njegov friend, zdaj po vse te drami, ki prej ga nisem sploh poznal, bi lahko rekel, da je pač ok človek, je pač v redu, ni toliko škodoželen, je pa pač glede posla pas. Se pravi, izkoristil bo vsazga, ga bo izkoristil, da bo pač dobil od njega nek content, neko vsebino in pač neko korist. Zdaj, to jaz mislim, da je po eni strani pač normalno, vsak se bori za svoj kruh, tako da njemu je tudi kristalno jasno, da če bo imel večje šove, večje drame in pač, da se bo dogajal marsike, da bo pač folk gledal, bo njemu res sam plus, tako da zaenkrat mu gre kar dobro, no. Moram priznati, da kar najde ljudi, s katerimi lahko pač naredi dober content in animira pač vse svoje sledilce.